Enkrat sta bili, ne vem se naslovo točno, ne vem od nje, da sta bili dve sestri, Cita pa Jožica. In da sta, Ana je bila dobra, Ana pa hodobna, ko ni, ni buhala. In pa, da sta prijerila, tista prijerila, ta pridna, da se je rakija krvojila, tukaj prijerila. In pa je šla hodnako klovček prat in je notro tekel. Da je šla za njim, za njim, za njim, za njim, za njim, deleč, deleč, deleč. Da se velika džatrat zaspal, ko sem njem tako prav. Deleč, deleč. In je prišla, kadal da je jabka. Da je dejal jabko, otresi me, saj sem ravno že zoren. A je otresla, spravila na kopkala pridna in šla naprej. Da je prišla kje naprej, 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 kje van je šla. Prišla, kje da ne peči, da je bi kruh upeč. Da je dejal kruh, vzem me ven, saj sem ravno že pečen. Je spravila ven, na mizo spravila, pokrila in je šla naprej. Je prišla domu, je šla skozi vrata, se je zlatuhar na njosu, kala pridna. No, pa je pa pride domu, kaj petelj zagleda, pravi, kikiriki, naše punca zlata, da mohiti, kala pridna. Ne. Pa je pa una, kaj je bila pa bel fušljena, okretna, je pa še ena prijedla, ki ji ni bilo prav, ki je bilo ta tak lepa. Prijedla, prijedla, da se rakija krvajla. Je šla hodnako klovček prat. Ha je noter pstila. Je šla za njim. Je prišla, kadal da ti za jabka. Kaj je dejal jabka. Otresi me, otresi me. Saj sem ravno že zoren. Je dejala, vred se piš, bom jaz zaradi tebe rakija matrala. In je šla naprej pstila. Je prišla do peči. Je dejal kruh v peč. Vzem je ven, saj sem ravno že pečen. V red se piš, bom jaz zaradi tebe rakija pekla. Šla naprej. Je prišla kje do tistih vrat, ko je šla skozi vrata. So se saja hrna njel sulevla vse črna. Papa pride domu, peteljno zapaja. Kikiri, kiki, naše punca, sajna ta da mohiti. Tako. Rečemo, ko sem lehla hatrucem za zaspod. Daj, mama, ti sta povedati, a si te pa djožice. Patlju sem poprej zaspal, ko ti je kopljala. In to je nam pripovedovala stara mama. Ne? Jer se tisto ni bilo tako drugač zanimivo, sam ki je prednost, ki pa ne.